Osnovni zakoni električnih vezij. Pri poskusu izmerimo toke skozi posamezne elemente in potenciale posameznih točk spojišč glede na izbrano referenčno točko. Preverimo veljavnost prvega in drugega Kirchhoffovega zakona. Elemente vezja povežemo po vezalni shemi. Pri tem smo pozorni, da v vsaki veji predvidimo mesto za vklop ampermetra tako, da vanjo vstavimo kratkostični vezni člen. Določimo, kje v vezju so točke A, B, C, D, E, F in G. Merilno področje na ampermetru nastavimo na 400 mA enosmernega toka. Za priključitev uporabimo ustrezne sponke. Vključimo napajalni vir in napetost naravnamo na 10 voltov. Najprej izmerimo vejske toke. To storimo tako, da ampermeter vežemo zaporedno z elementom v veji. Ampermeter kaže pozitivno vrednost, kadar tok skozenj teče od pozitivne k negativni sponki. Smer vezave ampermetra izbiramo v skladu z izbrano smerjo tokov, predhodno označenih v shemi. V konkretnem primeru odčitamo toke. I2 je minus 10,2 mA. I4 je 17,1 mA. In I3 je minus 6,8 mA. Opazimo lahko, da je vsota vseh treh iz vozlišča D odtekajočih tokov enaka nič. Malenkostno odstopanje je posledica napak pri meritvi. S tem potrdimo veljavnost prvega Kirchhoffovega zakona, po katerem je vsota vseh iz vozlišča odtekajočih tokov enaka nič. Nadaljujmo z merjenjem potencialov. Te merimo tako, da negativno, črno sponko voltmetra vežemo v referenčno točko A. Drugo, rdečo sponko voltmetra zaporedno priklapljamo v točke, v katerih merimo potencial. V vsaki izmed njih odčitamo napetost na voltmetru. Tako na primer izmerimo vrednosti potencialov. VA je 0 voltov. VD je 8,03 volta. VE je 8,7 volta. In VF je 0,08 volta. Iz razlik med potenciali izračunamo napetosti. UAD je VA minus VD in to je enako minus 8,03 volta. UDE je VD minus VE in to je minus 0,67 volta. UEF je VE minus VF in to je 8,62 volta. UFA je VF minus VA in to je 0,08 volta. Navedene vrednosti napetosti pripadajo sklenjeni zanki ADEFA. Njihova vsota je enaka nič. S tem smo preverili veljavnost drugega Kirchhoffovega zakona, ki pravi, da je vsota padcev napetosti vzdolž sklenjene zanke enaka nič. Utemeljimo še odstopanja med izračunanimi
in izmerjenimi vrednostmi. Te gre pripisati predvsem dvema vzrokoma. Vrednosti napetosti na baterijah odstopajo od vrednosti, ki smo jih upoštevali pri izračunih. 1,5-voltna baterija ima napetost 1,61 volta, 9-voltna pa 8,67 volta. Odstopanje v velikostnem redu 10 odstotkov. Prav tako tudi dejanske vrednosti uporov odstopajo od upoštevanih v izračunih. Točnostni razred uporov pove, da je tudi tu mogoče pričakovati odstopanje do 10 odstotkov. Napaka merilnih inštrumentov je v primerjavi z zgoraj omenjenimi vzroki zanemarljiva.